vod v Dobžalsko projekcijo filma Aj otok in pa predstavitev knjige Kako dolgi čas. Moja gosta danes sta Mate Dolenc in pa Miha Čer. Danes imamo red stvari obrnen na glavo, se pravi se najprej pogovarjamo, potem gledamo film, pa bi najprej predstavil svoja gosta. Jaz mislim, da prvi niti ne potrebuje toliko predstavitve, ampak vendarle, se pravi Mate Dolenc, je svoj obsežen opus več kot 30 knjig te dni povečal še za eno. Med bralce je namreč poslal zbirko pravljic z naslovom Kako dolg je čas, ki je za nami. Pisatelja, ki ga najbolj poznamo po odličnih delih za mladino in odrasle, v katerih obravnava morsko tematiko, kot da nima more v času mrka, pes za Atlantide ali pa zvezde in Jadran, ali pa po romanih Aleluja Katmandu in Vampir z Gorjancov, po katerem je bil posneti tudi igrani film. In pa še Miha, ki smo ga v našem kinu gostili že kar nekajkrat z njegovimi izvrstnimi dokumentarci. Slovenski scenarist in režiser, avtor številnih dokumentarnih, igrano dokumentarnih in animiranih dokumentarnih filmov, kot so Moj čudoviti um, ki govori o nenavadnem idrijskem psihiatru Jožetu Felcu, Mama je ena sama, ki ima šaliv način obravnava slovensko mamovstvo. Mamovstvo. Kako se temu reče s tako? Mamovstvo, ne? Se to italijansko. Reče mamovija, se pravi mamovstvo. Zelo zabaven pogovor je bil takrat, to se spomnim. Potem Kodeli, ki jo opisuje malo znano afriško avanturo ljubljanskega izumitelja in avtomobilista barona Antona Kodelija, dokumentarec Irena lahko noč, o ljubezni Avguštine in Irene, ki je že 22 let v komi, in pa njegov zadnji ali predzadnji, ta bo zadnji, ne? Ja, kameleoni so čisto ja, sveži. Dokumentarec Kameleoni, Beatles in nekdanje Jugoslavije. Torej, če vam kdo kakšno vprašanje za naše gosta, kar pove, ampak prvi vtis za gospoda Mateta, ko sem jaz še kot mlad fant bral vaše knjige, sem se danes zjutraj spomnil na njih in imel okus soli v ustih. Vedno se dogajajo praviloma na morju, večinoma se dogajajo na morju, ampak vi ne živite na morju, ne? Kako to da ne? Ne, zdaj živim v Alpah. V Triglavskem nacionalnem parku v Bohinju. Vse živo sem skozi v Bohinju in v Ljubljani. Na morju sem pa preživljal pravzaprav mesece, v duhu pa celo leto in vsa leta. Ker sem zmeraj štel svoje bivanje, svoj čas, ki je potekal od Biševa do Biševa. Zmeraj sem rekel, še Biševo, še toliko, še 50 krat, še 30 krat. Zdaj se je pa to izteklo, na žalost. Biševo in men. To bomo videli zakaj, Biševo in men. Se pravi, knjiga Kako dolg je čas je zbirka pravljic. Zakaj pravljice? To so pravzaprav, bi rekel, pripovedke. Lahko jim rečemo pravljice, lahko pa tudi basni, ker večinoma gre za živali in pogovore z živalmi in z njihovimi lastnostmi in karakterjem, ki ga imajo. Ena plast teh pravljic je za otroke, to je ta vrhna plast, ki jo bere otroci in se zabavajo potem. Ena plast je pa ali ekološka, pa tudi politična satira. Ker na vse zadnje tudi Gulliver je bil satira, čeprav velja za otroško literaturo, pa ni. Gre za take zelo hudomušne pripovedke. Vsaj jaz sem jih tako na tak način videl, navihal, bi lahko rekel. A to odraža vaš karakter? Že, ampak moj karakter je mešan. Jaz sem tehnica, imam dva lončka in na eni strani imajo mrakobe, vampir z Gorjancev, na drugi strani je pa veselje, pa radoživost. In te pravljice so take, nekatere so mračne, tiste recimo Polši oče, pa otok se očisti, ko stvari propadajo, so mračne zgodbe, niti niso tako za otroke, ne, so prežalostne. Nekaj pa res hudomušnih, satiričnih, zabavnih, zajbanskih, recimo, tudi.
Se pravi, ne samo za mladino in otroke, ampak tudi za odrasle. Čeprav so pa zelo faktografske pravzaprav, ne? Zelo natančne, bi lahko rekli, v tem, kako opisujejo morje, v tem, kako opisujejo morski živali, plimo, seko in tako naprej. No, morje sem pač opazoval toliko časa in bil z njim povezan in noter v njem, pod njim, pod gladino, da ga znam opisati. To sem se pač naučil, da še z besedami opišem. En slika, en mala, en pa napiše, en glasbi. Če se vrne v napiševo, rekli ste vedno piševo, kako to, da samo piševo in vedno piševo? Vse nisem opišel. Piševo je res v centru, ampak recimo v ozmestju Jadran so vsi otoki. Je tudi Kvarner, je Susak, je Mljet, celo Grčija je delno. Napisal sem nekaj zgodb, tudi ki se dogaja v Grčiji, na Halkidiki, kjer sem tudi ribe lovil. Bil sem v Grčiji na enih desetih, najmanj desetih otokih in na Peloponezu in skozi vlekel čoln in motor in opremo in skozi lovil ribe. Tudi v Turčiji in v Angoli, v Afriki in na Azurni obali. Se pravi, mora na nek način že skoraj teče skozi vas. No, to je tisto, kar sem hotel reči, ko si rekel, da stojiš na robu morja in gledaš naprej in nazad ne vidiš sebe v hrbet. To je cel svet, to je krog, krogla, greš naprej in prideš nazaj do sebe. Ampak piševo me je poseben čar, jaz moram priznati, da sem ga gledal samo daleč iz Komiže, ampak kaj tisti čar za vas? Čar je bil, ko sem prišel v tem, da je bil to popolnoma naravn otok. Divji, ni bilo ceste, ni bilo nič, ni bilo avtomobilov. Bili so osli, ko sem prvič poštel, 30 oslov še gor. Zdaj na konc je bil samo še eden, pa še tega so fental. Tudi ovca je bila ena sama, ki so jo zaklali, pričal nas ob snemanju zadnja. Ni več domače živali, ni kur, sem zvedel, da še kure ne bi nekaj več narišel. No, ko sem prišel, je vse to bilo. Vinogradi so bili obdelani, ribičev je bilo veliko, rib je bilo veliko morju, domačini so bili izredno prijazni, izredno gostoljubni, res pa je, da je takrat 20 turistov vsega skrat, ne pa 2000, kot zdaj prihaja. Zdaj so ljudje vsega siti, čeprav od tega živijo, morajo živeti. Takrat je bila to divnina. Jaz sem rekel, pišem, da je to muzej, dalmatinski muzej v prirodi. Kako ste potkrili piševo pravzaprav? Kdaj ste prvič pri? 71, če se prav spomnim. Ena prijateljica mi je rekla, ko sem rekel, kje bi ribe lovil, kje sem lovil v Kvarnerju pa v Istri, ne. Kam bi še šel proti jugu, pa je rekla, pet na piševo, ona je bila pa že prej tam. Pet na piševo pa boš videl pravo Dalmacijo, tako starinsko, staro, pristno. In sva šla s prijateljem, sva se usedla v avto in sva šla kje. In je ratal to popolnoma. Ko ste omenili ribolov pa potapljanje, tukaj ste si z Mihatom verjetno zelo, zelo podobna. Miha, kako pa je tebe napiševo pripeljala pot? Ja, kar okrog številnih ovinkov bi rekel. Podobna, ja, pač imate svoj čas eden velikih podvodnih ribičev slovenskih, jaz tega standarda ne dosegam. Teh velikih rib, ki jih je on lovil, jih jaz ne bom. Malih ni, no, malo pa tudi nimam njegovih sposobnosti. A to pomeni, da nisi prav čas prišel na Biševo, ne? Ja, zdaj pa na Biševo pa je res bolj prazno morje. Nekaj malo je še, no, to se bo tudi v filmu videl. Ja, jaz sem imel eno tako prelomnico v življenju, tam 20 zdravstvene težave, tako da sem ene dve leti bolj po bolnicah hodil in je bil čas zabrati knjige in vem enkrat v daljši obdobje, skoraj 3 mesece sem bil tam v Petru državu, sem bil že vsega sit in mi je kolega predlagal, da kar sem rekel, zdaj pa sam še v morju različal, da če bi pa knjige od Mateta Dolenca brava, ne, da češ kako. Poznam se, vse poznam, bral pa nisem nikoli, no in sem pa prvi dve prebral, jih je prinesel v mojem času Marka pa Pasit Atlantide. In potem sem nekako tako mentalno, jaz tudi selil, no, iz tistih svojih skoraj 9 operacij na Biševo. In potem po 2 letih sem se postavil na noge, sem se ločil, poiskal telefon od Mateta Dolenca in
je povabil v vesolje. Vesolje je bar v Ljubljani, na igrišču. In potem sem mu rekel, da bi pač posnel dokumentar v filmu, pišel, ampak seveda z njim. In tako sem potem prvič šel najprej sam, ne? Potem pa z Matetom. To je bilo 2015. Pravda, da je že skoraj 5 let od tega. Mate, če sem pravilno razumel, ko ste zdaj se vrnili na Višavo, vas kar lep čas ni bilo več tam. A sem jaz to pravilno zasledil? Ja, pravilno, ker jaz sem 3-4 leta prej bil zadnjič, tako da sem bil dalj časa, da sem liber bil kot na počitnicah, recimo. Potem sem se pa naveličal prvi zaradi prevelikega druženja, preveč ljudi je bilo povsod, ni se smel več plavati v modro špiljo, ljudje so se med sabo domačini so se prepirali, vsega je bilo preveč in mi je bilo zadost in sem nehal, sem pol hodil nekaj časa na Cres in ponovno me je potegnil kaj Miha. Malo sem se upiral, tako sem s tem zaključil, ne vem več, pa me je prepričal in sem šel z njim in sem videl, da sem pravzaprav imel prav. Otok, ko sem prišel po tolikih letih, sem ga imenoval smetišče. Na vsakem bogalju nekaj smeti, stari avtomobili, povsod, smrdelje po nafti, ne več po rožmarinov, po zraku. Dejansko sem bil razočaran in sem vedel, da sem imel prav, da sem se odlepil od tega. Je pa to seveda, ko sem prišel, sem rekel, to je ljubezen na prvi pogled, na koncu pa ljubezen pač izničijo, izvodeni. Pa to sodo delijo tudi drugi otoki v Jadranu, ne? Se pravi, ljudje se selijo stran, turizem odira na tak najbolj brutalen način. Domačini se selijo, ja, mladi, predvsem mladi odhajajo, tudi komiži so mladi, ampak nič ne delajo, nimajo kaj delati pravzaprav. Rib ne lovijo, flote ni več take, nekaj je se vrdeličo, ni pa več glavne flote z velikimi ribiškimi barkami, ki so bile prej bila Neptun komiža, bila znana tovarna ribi konzerv po celem Jadranu in širška. Zdaj so bogi in turizem jih rešuje, zato pa potem hlastno podnari vsegajo in se med sabo kregajo, kdo ima več, kdo gulfa. Tako da mi to ni bilo več tako prijetno, čez mojo glavo je šlo, ker sem bil furešt, sem bil le iz odstranine, imel sem me za prijatelja z vseh strani in je šlo prekviri in to je šlo čez mojo glavo. Je bilo to niso prepočitnice, to ni bilo več, ni bil več mediteranski ugođaj, ki se reče, ampak je bila že bolj muka. V bistvu sem z velikim veseljem ugotovil, danes, ko sem stopil ven, pa je bil minus, ne, kako ste nas lepo malo pošpikali za tem, da nam na veliko platno pripeljeta film Aj otok, ki govori o stvari, ki vsi skušamo sred poletja, ko je res uročen, ko puhti sredi morja, pol sem prišel pa najdol tale časopis E morje, ki te še dodatno malo poddrca, kako rečejo primorci, glede morskih stvari. Dajte mi povedati, ko smo pri morju in pri vsem tem, kako sta se vidva lotila v besolju? A sta vedela, kaj hočete delati, kako boste to delala? On je vedel. Ampak me zanima, Miha, kaj si ti mate tu rekel in kaj mate tebi rekel? Tisti osnovne prve stvari, prve predpostavke. Jah, moja ideja je bila, da bi naredila tak nek idiličen, lep dokumentarc o Biševu, tako kot sem ga jaz v njegovih knjigah, a ne si nekako v svoji domišljiji preslikal. Potem bilo pa jasno, ko, že ko sem bil jaz sam prvič tam in potem, ko sem šla z Matetom prvič, treba, da to ne bo to, a ne? Namreč, domačini so tem hitro povedali, kakšna je stvar in kako stoji, ne? Nekaj 13 sva jih preštela, teh zadnjih. In tako pač, ves čas so se spopadali s to tako požrešno turistično industrijo, vredno veste, napišelo je ta znamenita modra špilja, modra voklina, ta pisar Jadrana, no in v tistih časih je bilo že 140 tisoč turistov letno v tisti modri voklini in takrat pač poteptajo otok, se pravi, z
barikadirajo vse zalive, te bogi ribiči niso več mogli iz svojih čolničev parkirati, da bi hodili pač na dnevni ribolov. Malo nesmiselno je, da si otočan, pa če ne moreš potem z barko izpluti po Plutane. No in ogreval sem se za idejo, da bi ustanovil mestni odbor, ne, se pravi, da bi imeli eno tako kot eno pravno osebo, da bi se lahko sploh zastopali, da ne bi več razpolagali z njimi. Ne. Nekoč pa je bilo nekaj podobnega, namreč Biševo je imel nekaj 100 prebivalcev, imate tudi časi še nekaj 10, ne. Zdaj se pa zdaj vsem nesmiselno, da bi jih karkoli vprašal, kot 13 je pač kaj, če 14 ljudi sprašljati. Brez veze. No in potem sem začel razmišljati, kako bi poleg tega idiličnega dokumentarca pa lahko kot filmski dokumentarist naredil nekaj, kar bi pa njim pomagalo. Ne? Se pravi, film bo že, ne? Pa bo čez dve leti, pa takrat jih ne bo nekaj 13 več. Ne? In smo se potem ogreli za idejo, da bi v bistvu naredili eno tako multimedijsko zgodbo, bo ta je kdo od vas spremljal na strani iotok.eu. Smo potem naredili eno tako serijo, ki v bistvu ni bila samo serija, se pravi, bilo je 13 kratkih dokumentarnih epizod, ki so spremljali to borbo Bišovano tako rekoč uživo. No, mi smo bili tam z ekipo, z nekaj dnevnim zamikom, smo kar tam zmontirali stvari, smo že kazali, kako poteka gor življenje. A ne? In to jih je na nek način postavili v javnost. Ne? Se pravi, ta njihovo prizadevanje, da bi ustanovili mestni odbor, je bil zdaj kar naenkrat javno. Ne? Tako da se nam je tudi zgodilo, da pač to ne, drugač, si omenil zimo, ne? To so pravzaprav zimske zgodbe zbišava. Tukaj je sam en, pravzaprav en prizor poleten, a ne, ker smo ga rabili posneti, zaradi tega, ker je to grozoto pravzaprav polet treba bilo posneti. Jaz sem se tega otepil do zadnjega, ampak prez tega ne bilo potem filma. Sicer pa to vse je zima. Ne? No in tako se je tudi izkazal, da je ta zimski čas zelo primeren za ljudem dati pod nos, da rečem pod domače tako zgodbo, ker se prebudijo neki občutki, neko hrepenenje, neka nostalgija, ne, vsak od nas, če ni imel svojega otoka, imel pa vsaj nekje svojo plažo, svojo uvalo. Jaz sem še v nekdanji Jugoslaviji hodil na morje, tako da to vsi poznamo, po zimi ta klic tega morja je zelo močen. Ne. Tako da se nam je po treh mesecih, ne, se pravi tam marca 2018, nekako nabrali čez 130 tisoč ljudi, ki so spremljali to, seveda največ Hrvaške, Slovenije, pa potem še z nekih desetih držav po celem svetu. Ne. Tako da je v bistvu bila naš ta osnovna namena, ne, da pomagamo otočanom, da jih damo javnost, da njihovo zgodbo predstavimo, je bil izpolnjen že s tisto serijo. Ne. Potem v seriji nismo pokazali vsega, ker v bistvu smo prepeljali zgodbo nekako do glavnega zapleta, ne, ko se še niti ni vedelo, kako se bo končalo. Morali smo pač serijo nehati, ker je zmanjkalo financ za ta namen in potem smo mi še do konca leta spremljali otočane in smo v bistvu takrat potem tudi videli, kako se je zgodba zapletla, smo to tudi razpletla, smo to tudi posneli in nekako tudi, kako se je končala, kar precej žalostno bom lahko zaupal že zdaj. In smo potem vse skupaj nekako zapakirali pa v celovečerni dokumentarni film. Tako da tudi, če je to spremljal, to zdaj prinaša v bistvu zaključek in razplet. To bi je prvih takih res zanimivih in uspešnih transmedialnih ali pa večmedialnih projektov. Imamo tudi en posnetek o tem, kako je nastajal in tako naprej. In predlagam, da si ga pogledamo, tako da bi našega Blaža prosil, da nam ga zavrti. Nekaj osnovnih izhodišč, kako je zadeva nastajala. Meni je popolnoma jasno zdaj, zakaj ime iOtok oziroma iOtok, ampak me zanima, Mate, kako ste pa vi dojeli to transmedialnost? Zdaj, film sam po sebi je tako dost dvodimenzionalni medij. Isto knjiga, ne? Pletnice so z zgodbami in to te pele potem v globine. Ampak na ta način je bilo relativno novo, pa me zanima, kako je vam to ustrezalo. Meni je klasičen dokumentarc bližje. Jaz sem pri njemu gledal, ko smo snemali tudi zvok, pa sem malo gledal to, ampak mene ne očarajo te računalniške finte. Jaz imam rad papir, knjigo, papir,
ne berem na branjiku, sin bere z branjika, jaz berem pa na papirju v vojstvu. Pišem res v računalnik in to na World Star 6. Poste ok. Začuda, da še dela. Še dela, ker imam ukupil enega računalničarja, ki je edini znaš, da je World Star 6 nazaj postal. Tudi glavni obveden. No, ko smo pri pisanju, mislim, da sem bral vaš intervju, da vi lahko spite po dnevi, po noč pa ne morete, a večina stvari potem po noč piše? Ja, večina stvari sem vse življenje pisal po noč, po dnev sem ali hodil koli ali pa spal. Zdaj se pa to malo spreminja na stare leta, zdaj pa prej zaspim, tudi po noč me dan že toliko utrudi, da večinoma, kaj zdaj pišem, pišem samo krajše stvari, zdaj napišem dopoldne. Dopoldne. Prej sem napisal pa od 12. od polnoči naprej do 7. Tako da se spreminjajo stvari. Spravo, zdaj, ko ste v penziji, je tako, kot da bi pisal v službi, ne? Ne, to pa nikoli bila služba. Zmerom rečem, da nisem nikoli delal, zmerom sem pisal. Odlično. A je bila ideja, da se tudi v času snemanja dokumentarca rodi kakšno literarno delo na samem Bišavu? Ja, jaz sem si silno želel to. Ne. Samo pol sem videl, da imate ta enostavno otok tako, kot je toliko žalosti in da ta njegov fantastični realizem, s katerim je pač te zgodbe ustvaril v svojih knjigah, enostavno ne bo način, da bi povedal pa zdaj še to zadnjo zgodbo, v bistvu umirajočem otoku. Tako da potem do tega ni prišlo, sem pa zelo vesel, da je nekako vmes se rodila pa antologija njegovih pravljic. Jaz pravim, da ima knjiga tudi sinergijo, ne? Se je nekako razdeljena na tiste morske in jaz tu vsaki morski pač vidim Biševo in ta njegov morski in podmorski svet. In hkrati je za me to tudi neka taka knjiga o minevanju, kar je pa pravzaprav tudi naša zgodba. Mogoče sem še eno pojasnilo, ko si rekel, da zdaj razumeš, zakaj je naslovo, je otok. Pravzaprav ta naslovo je tako, se je tudi trojilo, no, vseh 5 let. Ne. Najprej je bila ideja, namreč sej poznate, iPhone, pa iPad, pa iPod. Skratka, danes so to ni taki digitalni nadomestki za nas same, ne, za naš jaz. Morda ne to za starejšo generacijo, ampak za srednjo, pa za mlajšo, pa za gotovo. Ne. Se pravi, kot da si ne znamo življenja več brez tega predstavljati, ker smo s tem povezani s celim svetom v vsakem trenutku. No in mi smo naredili digitalni substitut otoka, ne, ki je pa imel smisel. Namreč zaradi tega smo lahko povedali zgodbo o otoku, prenesli smo jo pa na 1000 km stran. Ljudje so to dobili na svoje naprave, kar je en velika komoditeta. Ne? Recimo, mi smo še rekli na začetku, toliko smo se matrali s tem dizajnom in s tem ne bomo naredili za telefone. Ne? Pa se nam je zgodilo, da prvo epizodo, ker smo lahko se spremljali, je poskušali več kot 30.000 ljudi gledati telefoni in jih jo niso mogli. In potem so naši programerji v Ljubljani stisnili zobe in peto se je že dalo. No in potem se je zgodil pa en hec. Ko so, mi smo namreč tukaj v filmu postavili malo pač te protagoniste in antagoniste, ne, se pravi te junake in te pač negativce, v tem primeru je to pač občina, država, čeprav ni negativna, pač samo upravlja svoje delo, ne, in smo ves čas zgodbo tudi preko, iskreno predstavljali vsem stranima. Ne. In zaradi tega so tudi na občini videli to našo stran, še ko je bilo izdelavi in so bili strašno navdušeni, kako je to fajn. No in potem se je v njihovih glavah tudi rodil ta evropski projekt, ne, s katerim so potem zaplenili otočanom še zadnji javni prostor, to čudovito staro šolo in so pripravili načrte, kako bodo mogli naredili multimedijski prezentacijski center za zasloni na dotik, kjer bo prav tako Biševo in boš na vse kliknu. Vse bo ohranjeno od živali, ki so že izumrli, tjulnov, ki so tam živeli do 70-ih sokolov, ne vem česa vsega domačinov, ampak digitalno. Ne. In potem je ta naša zamisel, ne, tega iOtoka, pravzaprav ostala, ker je prihodnost Biševa neki taki žalostni digitalni obliki v multimedijskem centru zasloni na dotik. Kaj je pa žalostno, ne. Jaz bi si želel iti na otok, ne zato, da bom gledal nekaj v monitorju. Pa riba, ki jo digitalno ujameš, pa to užura niko, kot tista, ki jo zares ujameš. Ja, pa da se jo pojesti. Da se jo pojesti. Jaz mislim, da lepo tukaj vprašanje skupaj.
gotovo imam to kakšen pomislek in vprašanje, kar izvolite. Kar? Zdaj, imate pa, jaz sem bil prvič na Bišu dobrih 30 let nazaj, tudi z Jadrnico, ne? In takrat je bil še živ spomin na to medvedico Jadransko. Češ, da je bila zadnjič videna prav v medvedi špili, ne? V medvedi, ja. Ja. To je leto 68, mislim. Eno so pa ubili okoli leta 70 zadnjo ribiči. Pol pa jih ni bilo več, čeprav sem srečal tudi ljudi, ki so trdili, da so jo videli, pa ni res. Videli so signal v krogu od mreže. No, zadnja medvedka je bila 62. leta in pravi legenda, da ko so ubili medvedko, je šlo tudi v življenje z otoka. Namreč istega leta so tudi šolo zaprli. Mate, hodila in hodiva po istih krajih, srečujeva iste ljudi. A ti je kdaj žal, da si bil pravzaprav tak ambasador Viševa, ki so ga sedaj okupirali turisti, ampak res okupirali? Mi je bilo žal, ker je postala celo tista hiša, v katero sem jaz hodil, sem se tudi selil iz ene v drugo, je postala preveč naseljena, jaz sem navlekel preveč prijateljev, znancev, vsega. Prihajali so iz Ljubljane z jadrnicami, z gliseri in vsi so prileteli gor, k meni boš dal ribe, bomo ribe pekli, tako da sem komaj ujel za vse to, kar je prihajalo, ampak sem takrat. Kasnejša leta se je pa to spremenil, seveda sem pa na 3 dni ujel komaj za večerjo za nas, ki smo bili tam, nas 4-5. Tako da mi je žal, da se je tudi v gostilnah, pa to Ljubljančani so se tako natepli, da sem tako rekoč jaz moral oditi. Jaz bi vprašanje knjiga Mali princ z otoka. Se mi zdi, da je predhodnica filma, pa me zanima, v katerih letih oziroma katera leta Biševa vpisuje tista knjiga. Zgodbice so zelo različne, se pravi že vključujejo vrsta nori svet, nori turizem, pa tudi temu je meni ena najljubših. No, ta knjiga ni časovno opredeljena. Prej bi rekel, da gre za 10-20 let nazaj, ampak ni opredeljena časovno, ker se ne ukvarja s turizmom, ampak z malo intimno zgodbo ribiča in njegovega prijatelja malega. Kar se pa tiče usode Biševa, je pa v tej knjigi Mali princ simbol, tist kamen, balun, ki je težek tono ali koliko in je padel po tisoč letih po potresu v morje. To je seveda imaginarno. V resnici še visi nad skalo, nad predpadom. Blizu Modre špilje, če ste bili tam. Čeprav se že takrat vedel, pa se bo zgodil. Mogoče sem res slutil, to smo pač umetniki taki. Nekaj gledamo naprej. Izvolite. Marte, kdaj ste bil zadnjič v Trgunari? Ja, takrat, ko smo bili z Mihatom, zgodke 3 leta. 3 leta, pa to je bilo po zim. Nekaj domačinov je bilo, vse jih je nekaj tukaj, nastopajo v filmu. Bilo je po zim, šel sem v vodo, decembra sem moral biti 2-3 ure v morju, kar ni bil problem. Bolj problem je, da sem ven prišel, ker zemlj, ampak sem takoj dobil od tega domačina trave, resotko, da so. Ni bilo pa nič hudega, no. Tisti je bilo bolj tehnično, ker smo le snemali film. Nisem bil jaz kot na počitnicah tam, ampak delavno in sem to tako vzel. Zvote, še prišlo naša. Mislite, da v zvezdje Jadran, če rečemo vse v toke, da tem plavem je drago, čaka isto vsega, kot bi šel? Ali pa podobno? Ne, mislim, da ne, ker eni vtoki, veliki vtoki, Korčula, Hvar, Brač, pa tudi Kvarnerski, so imeli turizem že veliko prej. Oni imajo turizem že utečen.
Seveda, propad je, ne, ker rib je zmerom manj. Bom povedal z eno primerjavo, ko smo se pelali na Mljet, smo na ladi imeli, na potniški ladi iz Dubrovnika, so bili skladovnice zmrznenih rib. So in je en domačin rekel, ribari sa Jadrana, a ribe iz Japana. To mislim, da simbolizira en del usode Dalmacije in Jadrana. Še kakšno vprašanje? Imate mogoče to, letos aprila se je bil ustanovljen zadnji geopark Viški arhipelag, ki vključuje 13 otokov otočkov med Komižo, prek Biševo do Palagruže, Brusnika in Jabuke. Torej, Biševo je vključeno v geopark, ki pa ima seveda sedaj pravila igre geoparka, kar pomeni zaščitenega področja. To bi znal biti uspeh za otok, da se morda skozi Šivankino uho zvije tej totalni komercializaciji. Ko bi vsaj, ne? Ko bi vsaj bilo res. Če se posvetimo še malo samemu filmu, samemu dogajanju, samemu potoku, koliko so ti izkušnje z Mišem od Miha konkretno, poleg tega, kar ste z Matetom zasnovali, a je bil načrt dejansko posnet dokumentarc, vem, da ti snemaš dokumentarce, ki vedno nekako skušajo zbrskati ven ene take, da je tudi boleče poante, ne? A si tudi vedel, da boš dal ven nekaj, kar bo na koncu bolelo? Ja, mi smo si intimno želeli, da bi zmagali. Ne? Zdaj, v čist dokumentarističnem smislu smo se s tole platformo, se pravi s to spletno zgodbo, fajn zafrknal. Ker sem se prvič znajdel v situaciji, ko snemam film, kjer se moji protagonisti v bistvu vsak teden gledajo, ne? še zdaleč preden je film končan. Ne? Tako da tukaj so nastopile težave, ker so se potem te ljudje večkrat nazaj potegnali, potem to ni bilo več to tako čist pristno, a ne? Oni so dobivali ves čas nazaj, kako bi rekel, neke povratne informacije od svojih znancev, prijateljev. Potem eni so šli tudi predelač, ne vem, nekdo se je tam spravil na kapitana te ladice, ki bo smet Visom in Biševo in ga je pač tam javno proglasil za pijanca. In ne, potem je to v bistvu eskaliralo. Jaz sem se pol tam vsem stranem upravičeval, pa sem bil samo prenašalec informacije. Ne? Tako da tle, to je bil recimo težaven del. No, bistveno bolj ganljiv pa prijeten del, kjer sem se počutil pa resnično nagrajenega, je bil pa ta, da smo bili pa pravzaprav ves čas v stiku ne samo s protagonisti, ampak tudi z občinstvom. Ne? Se pravi, mi smo tukaj lahko dejansko spremljali, koliko ljudi je prišlo na otok, s kakšnimi napravami, spol, lokacija, se pravi mesto, z, ne, tako da smo lahko sklepali, kdo so naši, ne, recimo, in kdaj gledajo naše zgodbe. Ne. Naše zgodbe so prihajale v paketu, če ste bil član skupnosti, ste jo dobil vsak ponedeljek, zjutraj vas je čakala, ali na mailu, ali na vašem družbenem profilu, potem ste si jo pa ogledal, tako 10-15 minut ste rabil vsak teden, ne, kar v bistvu ne vzame veliko časa in ni treba je ne v kino, ni kamor, pa si v stiku z otokom. Ne. No, in potem se je recimo zgodilo, da je star gospod, ta z rakom na glasilkah, je nekje na sredi naše zgodbe umrl. Mi smo bili tam in smo imeli možnost, da smo v njemu naredili v hipu zgodbo, posneli njegove zadnje besede na smrtni posteli, njegov pogreb, in tri dni zatem, ko se je to zgodilo, to še objavili. In takih priložnosti imaš kot dokumentarist malo ali skoraj nič. Ne? No, a potem, ne, kar je pa recimo mene resnično srečalo, ne, se je zgodilo pa to, da so nam ljudje na stran in na naše, mi smo imeli spremljevalne Facebook profile, imeli smo še njih 10 otoških, od te otoške skupnosti Hrvaške, teh Facebook profilov, ki so delili naše objave. Ne, in potem so ljudje začeli nazaj pošiljati svoje spomine na Barbo Jereta. Eni so se z njim slikali, eni so ga srečali na Visu v Komiži, eni so ga srečali na Biševu, temu je rekel to, ta ga je osebno poznal in tako naprej. In potem smo mi, teh objav je bilo več kot 600, a ne? In smo potem eno selekcijo naredili in to objavili nazaj in se je zgodilo to, da so v bistvu gledalci na nek spontan način, sicer ne lepo strukturirano, ampak za svojimi spomini
ustvarjali še to 14. epizodo, ne, ki je bila v bistvu nek tak spomin na Barbojereta. In zdaj, če ste bili pozorni, zdaj pri tem drugem filmčku, smo, ko je on umrl, cel otok za en teden obarvali v črno-belo. Ne. Tako da ljudje, ki so to spremljali, ne, so kar naenkrat, ko so prišli na Biševo, so videli otok je črno-bel. In potem so tudi videli tam en emblem, kjer je bilo pojasnjeno, da je pač Barbojere umrl, a ne, v znak žalovanja je naša zgodba postala črno-bela. Tukaj ne, pa zame kot za avtorja, ne, v bistvu je tak moment, ne, da ko času, ko film nastaja, ko pravzaprav nimaš nobenih odzivov, nobene energije, ki bi te spodbudila, ne, so ponovat samo težave, smo nekako dobili nek kompliment, da to, kar počnemo, je smiselno, ljudi gane in v tem tudi sodelujejo s svojimi občutki, s svojimi spodbudi, ne, oni so nam takrat dali svoje osebne stvari, ne, kot bi rekel, vsaki, kot bi en cvet, prinesel na grob, ne, ko je Barbojere umrl, ne, tako da, ja, take izkušnje so bile. Pa se ti zdi tako, kot je bilo eno vprašanje za Mateta, se mu zdi, da je preveč reklame naredil za Biševo, da je to kontraproduktivno, viš, da se otegne to zgoditi tudi za iOTOK projektov, recimo, ker je to ogromno sledilcev, ne, in te statistike so... Ja, nam so pol ljudje pisali, ja, da bi prišli živeti, pa prazne hiše, pa če jih povišemo z domačini, pa tako naprej. No, jaz tako mislim, ne, na konc koncu naša zgodba dobro odstira problematiko teh otokov, ne. Zdaj, ne odstira zgolj problematike hrvaških otokov, ne. Mogoče odstira tudi neko problematiko naše družbe, take kot je, ne. Videli boste v filmu, meč, kad se to živi tudi iz napovednika, kaj so te ljudje, ki so šli na samoten otok obdržali, ne. Po večini en avto ali pa celo dva in velik televizor, ne. Se pravi, nimajo tekoče vode, če je neurje, lahko 2-3 dni ni elektrike, ne, ampak v bistvu Biševo smo na nek način mi, ne. Tudi jaz sem si zbral, imate to, ta čudovit rek, ne, on ga sicer vidi kot nekaj osvobajajočka, ne, jaz sem si ga pa zbral v tem smislu kot slogan filma, ker pravzaprav govori, ne, da ko zagledaš na otoku, ne, ko zagledaš sebe v hrbat, se moraš pravzaprav vprašati, ne, a smo morda ne samo pač neki tak preko potencijalne rešitev, ampak smo morda tudi izvir problemov. Ne. Morda, če bi bili te domačini drugačni, če bi bili bolj vešči te pozornosti, če bi bili mogoče tudi malo bolj ustrajni, bi bili morda tudi uspešni, bi naš projekt bil lahko nekaj, kar bi res, se pravi, tisti poriv, ki bi ga rabila, ne, da bi se zgodba končala drugačne. Tako da potem zame vse bolj postala to zgodba tudi o nas samih, o naši dni. Že nekaj časa je minil, se pravi, od zadnjih posnetkov na Biševu, kakšno stanje zdaj te? A se je kdo odvajal vrnil še? Jaz sem v stiku, a ne, in pač tako bom rekel, ko smo mi prišli, je bilo 13 otočanov, ko smo končali, ne, jih je bilo zdaj samo še 11. Zdaj, ravno je premjeril, nam je nekdo rekel, da se je zdaj še nekaj ljudi, se pravi, teh starostnikov, kot nek tak pokoj, a ne, tja zdaj priselil, ali so zdaj stalno tam, ali niso, ne vem, ne, zmeram jih nekaj bo, preko ta zgodba o šoli, ne, pa menda je nekaj zastala, a ne, ker so se zdaj spuntali pa te lastniki zemljišč okrog, ne, ker so se preko čist legitimno oglasili, češ v tem smislu, da se to je tudi te, neka gradbena dovoljenja, mi pa neka soglasja mogli dati in jih potem niso dali, tako da mislim, da zdaj ta multimedijski center nekje v zraku je pa predvsem ga gradbe in pa materijal pa tako naprej, tako da mislim, da je ta slika je tako predvsej katastrofalna tam gore. Tako da, ja, to je po moje ta najnovejša informacija. Zdaj zjutraj, ki se zbudiš in odpreš kuro in pogledaš ven, ne vidiš več otoka nasprot sveca, ampak vidiš mešaj za cement. No, kdaj se vi vračate na Biševo, mi je popolnoma jasno, ne tako malo, ne? Mogoče bom šel kdaj na obisk, če bom s kakšno jadrnico šli. Da bi šel pa bivat kje za neki čas ali pa na počitnice, pa ne bom šel. Ker se bom počasi premaknil k ogledu filma, da bo še zadnjo priložnost za publiko, da kaj vpraša, tako da izvolite. To, kar je gospod Gorenc omenil, prepire ne, na otoku, to ni čista posebna značilnost za Biševo.
najdeš, in to je taka kavadinska značilnost. Ampak tudi novo ni, ker jaz sem pravil en vaš prispevk v eni knjigi o Visu, v kateri vi pišete, da ko pridete v Komižo, preden greste, ko čakate na prevoz za Viševo, da se najprej pozanimate, kdo je umrl, pa kdo se s kom skregal. Prav, da je to že pred desetletji bilo tako. To je res, res je pa tudi to, da mi telefonirajo včasih. V Ljubljano mi telefonira kakšen prijatelj domačin, veš, umrl je barba ta pa ta. To me obvešča, če kdo umre. Zdaj, kdo se je skregan s kom, to me ne obvešča v Ljubljano, ampak res sem zmeram vprašal za to, da ne bi padel v kakšno zadrego, da bi kaj rekel jaz, pa bi koga prizadel, ker je skregan z unim, ki je moj prijatelj. Je pa, lahko rečem, da je v Bohinju isto. To ni bil razlog, da sem ga pišel v prvo, to počet reči. Je to pred mnogimi reči? Eden razlogov je. Ne, sej, tudi jaz, rib ni, tudi jaz sem že starejši, tako da nimam več dost tam za iskat. Zdaj, kar se li Bohin namenil, po pripovedovanju, jaz sicer Bohinja nisem doživel mogoče tistem najbolj prvinskosti naravnega, je bil pa že prisoten turizem, ampak zdaj, kar se zadnje leto v Bohinju dogaja, se bojim, da se zna zgoditi kaj podobnega, kakor z Bišavom. Kaj narediti? Res je, jaz nisem tako pameten, da bi vedel, kaj narediti. Ne? Poletje Bohin nemogoč. Rabeš tudi, ob jezeru je 5 kilometrov od začetka jezera do Ukanca, pa sem vozil tudi 3/4 ure z avtom. Ker so biciklisti, cesta je oska, če pridejo nasprot, ne moreš enega biciklista prehiteti in se naredi kolona 20 avtomobilov in pol to v obe smeri. Plaže so vse polne, nimaš kam stopati, tako kot polet na morju, ne, ker si dajo brisače na plažo, da rezervirajo prostor. Plaže so tako polne, da jaz ne grem polet sploh v vodo, po zim pa sploh nekaj brez. Kostilne so polne, čakaš velik del na hrano, pa na pijačo nekaj greš k šanku, pa si jo vzameš. Ne. Je pa res, da je v Bohinju to samo 2 meseca. Biševu je tudi samo 2 meseca. Ne. Ampak Biševo umre, ostali 10 mesecev je mrtvo. Bohin pa ni mrtvo, ker so domačini, so trave, imajo hlode, to so gozdari. Je bolj pusto, ni recimo, je včasne sreča, ali jaz tam 2 dni nobenega človeka Ukancev. Drugač pa deluje, je zimski turizem, se spet 2 meseca so ljudje, ki prihajajo na Vogel smučat, imajo tekaške proge. Tako da je z Bohinjem boljš in zdaj bojo Mendelje, eden je kupil en Merlak, je kupil hotel Zlatorog, pa še nekaj hotelov, ki so 10 let propadali. In bo obnovil ga. Jaz upam, da se bo vrnilo življenje, tudi ukrat, tudi turistično. Ampak to, kar je bilo pa letos in lani, je pa res preveč. Eno mejo bi bilo treba narediti in Bohinci poskušajo. Naredili so velika parkirišča v Bistrci pa prej in imajo zastoj mejhen avtobus, ki te pele se kopati. Tam ljudje smo navajeni se pelati do plaže z avtom. In bo to zelo težko omejiti. Kazni imajo hude ob jezeru, takoj dobiš liste gor, če ob jezeru parkiraš. Poskušajo, je pa še zmeraj vsega preveč. Morda bi jaz tukaj, ne moram govoriti o Bohin, ampak jaz tudi letujem, da je tako pa čisto zasebno, ne, na mejhnem Jadranskem otoku. Ne bom povedal, na katerem slučki tja. Ker vama turisti sledijo, kamor kom je ostane. No, pa bom povedal, da tam ljudje, prvo kot prvo je skupnost povezana. Ih je malo več, a ne mislim, da jih je nekih slabih 80 stalnih prebivalcev. Imajo šolo, ki deluje, letos mislim, da je bilo 13 učencev, a ne, osnovna šola. In oni imajo
eno tako, se pravi, v svojem načinu, a ne, kako upravljajo z otokom, prvo kot prvo oni upravljajo, se pravi, tiste priveze, ki jih zaračunavajo po let, oni zaračunavajo, trgovino imajo oni, gostilne imajo oni. In ena mehna stvar je, ki sem jo jaz navdušen v opazu in v bistvu lahko pomeni življenje ali pa smrt otoka. Namreč, ladja, ne, ki pelje na otok, oziroma ali pelje z Kopenga ali pelje z velikega otoka na mali otok, mora obvezno spati na malem otoku. To pomeni, da lahko gre enkrat, dvakrat, štirikrat, petkrat na dan, kamorkoli, ampak vedno se mora vrniti na mali otok. Kar pomeni, da v neki konsekvenci jaz lahko pridem na ta otok, tam živim svojo družino, nekaj počnem, se lahko zjutraj odpelem na kopno na otok in moram priti potem zvečer nazaj. To pomeni, otok je živ, ker potem ta neka komunikacijska vena, žila, teče od malega otoka proti velikemu ali kopnem. Na Bišavu je pa tako, da tam zjutraj ladica pele pač zvisa, zbere kopalce, ob petih popoldne jih pele pa nazaj. A ne? In zdaj domačin z Biševa rab dva dni, če hoče iti na, ne vem, Vis, kaj šele, na kopno. Ne? No, ta moj otok ima pa svojo ladico in ta ladica se vsakič vrne. Ne? To je mehna stvar, ampak to pomeni na dolgi rok življenje na otoku ali pa počasno. Miha in Mater, vajen naslednji projekt, s tem počujemo današnji pogovor, filmski in knjižni. Že nekaj let, mislim, da 15, se ukvarjam pa sam eno knjigo in če bi morate čez zimo to končati, bom zelo zadovoljen. Ni pa rečeno. Kaj se mi ne lupa. Ja, jaz pa pripravljam zdaj en tak dokumentarni film o legalizaciji konoplje. S tem, da pač bom spet malo nagajil, zbral sem en svoj zorni kot, namreč v Sloveniji in okolici, Hrvaški, Italiji, Makedoniji, sledim ljudem, ki so pač zaradi konoplje ali bili obsojeni bližje na robu tega, da so morali zaporiti v zapor. Skratka, šli so v to svojo osebno konopljeno revolucijo, da bi pomagali sebi, zdravstveno ali drugim. V tem procesu niso opazili, da so ta prvotni cilj pravzaprav zgrešili. Se pravi, ta namen nekako niso izpolnili. So pa potem žrtvovali vse in pač postali danes aktivisti in pač vodijo svojo lastno konopljino revolucijo. Večkrat se sprašujemo vse mogočnosti konoplje, če bi svet res bil boljši in povsem zdrav, če bi pa legaliziran. To je naslednji projekt, konoplja osvobaja je pa naslednji. Obojega se veselimo, Miha, tvoje očitno že nastaja, imate dobro, da bo v Bohinju res smer čez zimo. Ampak zdaj pa še eno zelo prijetno stvar moramo opraviti, tik preden gremo na film. Tisti, ki imate vstopnice, prosim, dejte jih ven. In pogledajte na hrbtno stran, če na hrbtni strani je taka štampilka za rodžanskim grbom, nas na to prosim opozorite, namreč upam, da se je obdržala tista, namreč podarili vam bomo knjigo, sicer kako dolg je čas, ampak ne to, ki stoji tukaj na zanami, ampak elektronsko varianto knjige. Zdaj samo še iščemo tisto osebo, ki ima na vstopnici žik. No, umro. Očitno je nismo najdel, zato se bo treba zateč k enemu nagradnemu vprašanju. Da ga zanima, Miha, imate, kdo ga bo postavil? Znači, no, jaz te sem pripravil scenarij za dogodek. Zdaj, malo priložnosti še, a je to naša štupilko na hrtni strani vstopnice? Ne. Ne? Ste? Ja. A je, a, super. Odlično. Ja, izvolite, pridem. Ok, a boste kar prišli samo gledali k nam?
Zdaj, ker sem jaz za te digitalije zadolžen, bom še pojasnil, ker je Višavo nekako začel svojo pripoved v digitalni obliki, ker je Ajo Otok digitalen in vedno bo, tudi če Višavo ne bo. Smo se z založbo Beletrina, ki je prijazno prispevala današnjo nagrado, dogovorili, da nam podari digitalno knjigo. Gotovo poznate spletno stran Biblos, ne, služi izposoji nakupu knjig, te knjige so pa digitalne in knjiga postane vaša v digitalni obliki. Lahko jo berete na platformi, mislim, da Biblos ima tudi nek svoj bralnik, lahko si jo prenesete na računalnik. Naša nagrada je pa razglednica z fotografijo naslovnice knjige, Matej jo je podpisal. In zadaj je koda, 20-mestna, s katero postanete lastnik digitalne knjige. Mislim pa, da na spletni strani bi bilo so vsa navodila, kako se to uporablja in kako potegnete knjigo, potegnete na svoj računalnik. Tako da čestitke. Eko, imate. Še ga ne čaka. Koda na zadnji strani. Lepa hvala. Takole, jaz se mojega gostom ne zahvaljujem. Matej in Miha, veliko sreče v prihodnosti. Obema. Za obisk. Vam pa prijeti pogled filma. Najlepša hvala.